Estetska kirurgija Fabian se nahaja v diskretnem in idiličnem okolju slovenskega Primorja, neposredni bližini meje z Italijo. Klinika zaposluje zdravniško in strokovno najboljše osebje, ki se že več let dokazuje s posegi in terapijami. Individualen pristop do stranke, diskretno okolje in strokovnost ekipe so prednosti, ki jih boste pri kliniki Fabian takoj opazili. Vsaka stranka je deležna odkritega informativnega pogovora o posegu, njegovih značilnostih in rezultatih. Klinika ves čas dopolnjuje in izboljšuje svojo obsežno ponudbo storitev ter nenehno vpeljuje novosti in trende v plastični kirurgiji, ki jim sledijo z rednim izobraževanjem v zahodnoevropskih državah in ZDA. Že nekaj let sledijo trendu minimalne invazivne kirurgije, kar pomeni lepotni poseg, ki omogoča čim hitrejšo vrnitev v socialno in delovno okolje ter ne pušča vidnih brazgotin. Večletne izkušnje mednarodno priznanih strokovnjakov, kvalitetna in najsodobnejša oprema za izvajanje posegov zagotavljata zadovoljstvo pacienta ob vrhunskih rezultatih. Storitve klinike Fabian obsegajo estetske posege na obrazu, estetske posege na telesu, laserske terapije, nekirurške posege ter zobozdravstvene storitve. Ponudba storitev je ena najbolj kompletnih in obsega operativne, kakor tudi neoperativne posege in pa predvsem okolje, v katerem se boste dobro počutili. Klinika ponuja tudi vrhunsko udobje za pacienta v času okrevanja po operaciji, zobozdravstveno ambulanto, sodoben fitness in ne nazadnje lepo diskretno in mirno okolje. Uspešnost klinike je v veliko zadovoljstvo nam, kakor tudi strankam, ki se rade vračajo.